sliku daril. Njihov igralec je dal neprevidno podajo čez sredino, kar sem jo pričakoval, ker je že prej pogledal tistega igralca na krilu. Sem jo pristregel, imel sem čas, vedel sem, da je golman dober odspot, strelil sem gor in se je šlo. Drugač pa glede tekme, pred takim ekipom je zmer težko igrati, ker nimajo enega točen določenega sistema. Pa imajo dva igralca, tukaj rekel Jakopiča pa Telitarja, ki malo odstopata. In včasih mečkan zaspiš zaradi tega, ker se navajajo na te druge mečkan manj kvalitetne igralce. In Jakopič pa taki znajo to izkoristiti. Osebno sem se kar bal te tekme. Sem pa zelo zadovoljen, da smo zmagali in zdaj nas čaka še eno podobno v Zalogu, kjer bomo šli seveda tudi po tri pike. Recimo, da je bil današnja tekma za v tem boljši, vsaj glede nas, kot je prejšnja proti Kranju, igrala smo nekaj bolj agresivno naprej, tako da je bilo mislim, da je bilo boljše, ker smo bili že zraven proti Jesenicam, tako da ampak rabimo še veliko, rabimo in obrambi in napade, da se igramo, da se naučimo pravilno braniti napade, agresivno braniti napade, tako da imamo še en kup hokeja pred nami, en kup NHL-a, tako da do konca še dolga sezona, tako da igramo še kup.